Pravkar natovarjajo Dravsko vilo na vlačilec, ki jo bo popeljal na 4-dnevno pot v Slovenijo. Vreme nam ni najbolj naklonjeno, vseeno, kdaj jo lahko pričakujemo v vodi? No, verjetno jo bomo zdaj testirali, če zdrži sneg, ne? Tako da na Dravi bo zdržala, upamo, tudi vodo. V Mariboru bi jo v Dravo bi jo dvignili v soboto dopoldne, če bo seveda vremenske razmere dopuščale, da do takrat ladja sploh pride v Maribor, ne? Stvari so malo zapletene zaradi takšnega vremena, vendar pa seveda zdaj poti več nazaj ni. Ladja Dravska vila prihaja in čeprav je neprestano, bi rekel, nekaj se zalomi, upamo, da tokrat ne bo in da ta sneg ne bo dovolj močen, da bi nas ustavil. Kje bo ladja plula, ko bo končno prišla v Slovenijo? Kako je z njeno višino in težavami pri plutju pod Studenško brvjo? Ladja bo brez problemov plula od dvoetažnega mostu do Mariborskega otoka. Teoretično tudi okoli Mariborskega otoka, vendar pa tam so vprašanja dovoljen, ali to bomo lahko, vendar pa teoretično tudi okoli Mariborskega otoka, se pravi pod elektrarno Mariborski otok, kjer bi bilo seveda verjetno tudi kakšen zanimiv trenutek opazovati to elektrarno z neke druge pozicije. Zakaj je potrebno ladjo kljub tako slabemu vremenu čim hitreje spraviti domov? Ja, podjetje, ki to dela oziroma ki nam je to ladjo naredilo, se je znašlo v hudih težavah, pri tem zelo velika verjetnost stečaja in seveda, v kolikor ne bi pravi čas ladje odpeljali, bi lahko ladja padla v stečajno maso, kar pomeni, da ladje potem pa res ne bi imeli. Katero pot bo ladja obrala na pot proti Sloveniji? Konvoj bo šel najprej proti Beogradu, potem pa tam zavil na avtocesto proti Budimpešti in do Budimpešte, potem pa po avtocesti preko Lendave, Murske Sobote do Maribora. Prvi srečnedi, ki se bodo lahko popeljali z njo, so že zbrani? Ne, to je nekaj, kar smo delali za naše mesto, če lahko tako rečem, in vsi, ki se bodo želeli, nobenega posebnega izbora, nobenih posebnih privilegijev, nobenih posebnih zgodb. Ladica je namenjena dodatku turistične ponudbe mesta Maribor v kombinaciji z Jurčkom, seveda upamo, da bo ena dodana vrednost na našem mestu in nobenih posebnih, bi rekel, ne predvidevamo dogodkov. Seveda pa poseben dogodek krst ladje, ki pa se bo verjetno zgodil v naslednjem letu, upamo z eminentnimi botri. In seveda takrat bo tudi, bi rekel, ladica, potem ko bo imela vsa dovoljenja, tudi, bi rekel, uradno zaplula. Kljub vloženemu trudu zaradi močnega sneženja Dravska vila včeraj ni dobila dovoljenja za pričetek poti. Organizator čaka z naloženo ladjo na ugodnejše vreme in boljše cestne razmere.